Torej, v sluhovodu se nam običajno čez čas nabira ušesno maslo, temu se pridruži tudi nekaj odmrle kože, pa potem kakšne nečistoče, nadi se tako imenovani ušesni čep, ki seveda, še posebej, če pride v kontakt z vodo in ko se tuširamo ali osebna higiena, to se pogosto zgodi, je to precej neprijetno. In zato ta nabran ušesni čep je nekaj, kar nas ovira in skušamo na naraven način odstraniti. Kot sem že v enem od svetovalnih videov omenil, ne uporabljati pri tem ušesnih vatiranih palčk, ampak zato uporabljamo lahko prav posebne pripravke, medicinske pripomočke, med njimi tudi Vaksol, ki je lahko zelo primeren za ušesno higieno. Kako deluje? Zelo preprosto. Vsebuje namreč farmacevtsko prečiščeno olivno olje, ki je čisto transparentno, torej je na maščobni osnovi. In ko ga opršimo v sluhovod, ima tako zelo enostaven nastavek, da ne gremo pregloboko, maščoba, ki je v njem, raztaplja ta maščobni nabran ušesni čep. Maščobe raztapljajo maščobe, to vemo že iz osnov kemije, in na ta način tak ušesni čep, nabrano ušesno maslo, se po naravni poti počasi odstrani samo od sebe iz ušesa. In to je tisto, kar želimo doseči, skratka, Vaksol ni ne pod tlakom, kar je pomembno, in ne vsebuje vodo, kajti vemo, da uho in voda nista vedno najboljša prijatelja. Farmedika, vaš partner pri zdravju.